Tokrat so me zaposlili v NEK-u, nuklearni elektrarni Krško. Opravljal sem poklic, za katerega se v Sloveniji ni mogoče šolati, čeprav smo edini na Balkanu, ki proizvajamo radioaktivne odpadke. Postal sem radiolog. In moja primarna naloga – zaščititi ljudi pred sevanjem. Nadziramo sevanje, nivo kontaminacije v prostorih elektrarne. Upravljamo tudi meritve v okolju. Če ste zaposleni v NEK-u, boste morali vedno znova opravljati rutinske varnostne preglede. Nenehno boste na očeh službe za varovanje, ki v celoti prostor razdelila v sektorje. Na delovnem mestu ne boste smeli jesti sendvičev, piti in žvečiti, sploh pa ne kaditi. Zdaj najverjetneje mislite, da morate za poklic radiologa imeti posebno prebavo. To seveda ni res. Čisto en normalen človek, ki se ne boji sevanja. Gibali se boste v prostorih, kjer sta površina in zrak kontaminirana. Zato je previdnost pri delu zaželena vsaj 40 ur tedensko, od ponedeljka do petka, kolikor traja delovnik radiologa. Radiologi pravimo tudi dežurstvo na elektrarni. Poprečno en teden na mesec delamo v smeni, drugače pa od 7 do 3. Šolstvo Republike Slovenije zaenkrat še ne pozna stroke radiologa, zato se je za ta poklic potrebno šolati v tujini. Tako v NEK-u svoje fante pošiljajo v deželo pogumnih, kjer opravljajo strokovne izpite. Pri nas Uprava Republike Slovenije za jedrsko varnost vsake 2 leti kontrolira, če so si radiologi zapomnili tuja strokovna navodila. Moraš opraviti državni izpit iz radiološke zaščite. Mi ta izpit opravljamo v ZDA. Ta izpit opraviš na začetku svoje poklicne poti, potem pa je vsake 2 leti preverjene znanje. Podobno kot rudari, dočakajo radiologi pokoj veliko prej kot profesori na srednjih šolah. Bonificiran staž izhaja iz pogojev dela, iz pogojev sevanja. Sevanje je velik minus v tem poklicu, velik plus pa je delo v nuklearni znanosti, kar ni možno v naših sosednjih državah. Kljub temu se lahko plače radiologov primerjajo z osnovnimi plačami učiteljev. Imamo eno poprečno plačo, poprečno slovensko plačo. Kot radiolog se zaposlite tako, da se prijavite na razpis, ki ga je objavil NEK. Podjetje vam kasneje tudi plača omenjeno šolanje. Zanimivo je tudi to, da osebe nežnejšega spola v tem poklicu ne najdemo. Pa ne zato, ker ženske ne bi znale meriti radiacije, ampak... Zaradi materinstva, v bistvu imajo ženske, ki so noseče, nimajo dovoljenja za vstop v radiološko nadzorovano področje. In mogoče iz tega izhaja to, da se ženske ne odločajo za ta poklic. Tudi s tem poklicem ne boste obogateli. Ga pa priporočam vsem tistim, ki se blazno navdušujete nad nuklearno energijo.